Ja, ni nikdar zmagal. Mu niso vzeli te druga mesta. Eno drugo pa eno tretje mesto so mu na novoletni turneji vzeli zaradi dopinga. Drugače pa so imeli Rusi seveda nekoč izvrstne skakalce, Garina Palko je bil dvakrat svetovni prvak, Belousov olimpijski prvak in še bi lahko naštevali. Bili so tudi zmagovalci novoletne turneje in tako naprej. Ampak, odkar je svetovni pokal od leta 1979, pa je Klimov edini, ki je bil prav na vrhu. Tole pa ne bo dobro. Ne, ne. Preveč so zanihale smučke, si videl, kako... Kot točka iz raznega plesa, takoj po odskoku z mize. Okay, sam... Še enkrat, poglejte, kako mu je prišlo, so mu prišle prehitro smuči. Takrat je seveda blokado naredil in konec skoka. 113 metrov, nizke ocene in Klimov na 15. mestu. Ajgroj sedaj v...